Lep pozdrav vsem prisotnim novinarkam, poročevalkam na torej tiskovni konferenci, redni tiskovni konferenci po peti redni seji občinskega sveta. Prejšnjo sredo, prejšnji teden je bil torej bila seja občinskega sveta, kjer so svetniki obravnavali nekaj točk. Najbolj pomembna je bila sva točka odlok o proračunu, predlog proračuna občine Raven na Koroškem za leto 2015, ki je bil potrjen v prvi obravnavi. Sam proračun je v višini 16 milijonov evrov na prihodkovni strani, 15,3 evra na prihodkovni strani in pa 16,4 na odhodkovni strani, kar pomeni, da ima občina Ravne v načrtu proračunski primankljaj v višini 1,1 milijon evrov v leto 2015, kar pomeni, da se bo za izpolnitev celotnega proračuna morala zadolžiti v višini, glede na soda sredstva na računu, v višini 1,48 milijona evrov je v proračunu načrtovan torej dodatni dolg, vkolikor, kot rečeno, se bodo izpolnili vsi odhodki. V lanskem letu ni bilo tako, imeli smo načrtovan dolg 1,5 milijona, najeli pa smo ga 750 tisoč evrov. Stanje dolga na dan 31.12.2014 je 3,4 milijona evrov. V letošnjem letu bi torej najeli novega 1,48 milijona evrov, odplačali pa 0,48, torej bi nov dolg znašal konec leta 2015, okolikor so bi izvršili celoten proračun, 4,4 milijona evrov oziroma 376 evrov na prebivalca, kar je še vedno pod slovenskim povprečjem. Kljub temu dolgu, ki je neobhoden nujen za izvedbo vseh investicij, pa smo morali v proračunu 2015 predlagati, da smo soda lahko uravnotežili proračun črtanje dveh investicij, ki sta že odobreni z evropskimi sredstvi. To je črtanje investicije v tehnično dediščino oziroma tako imenovano štauharijo. To je projekt Železarskega muzeja na Ravnah. Ta projekt je zahteval od občine v letu 2015 375 tisoč evrov, Evropska unija pa bi prispevala 925 tisoč. Drugi projekt, ki smo ga morali črtati, pa je energetska sanacija osnovne šole Prežihovega Voranca, kjer bi morala občina v letu 2015 prispevati 180 tisoč evrov, skupen projekt pa je vreden 350 tisoč evrov. Tako smo z črtanjem teh dveh investicij v letu 2015 razbremenili proračun za 550 tisoč evrov, ravno toliko pa nam je tudi padlo izvirni prihodek, dohodnina, ki se računa glede so na dohodke ljudi in pa glede na višino primerne porabe, ki jo določi država, te je v občini Ravne, ta znesek je v občini Ravne v letošnjem letu padel torej tudi za 500 tisoč evrov. Druge investicije, ki so že znane in svojih je sprejemal občinski svet v preteklosti, poleg teh dveh ostaje v proračunu, večja oziroma največja seveda je čistilna naprava s kanalizacijskim sistemom Ravne, centralna čistilna naprava je prvi največji projekt, drugi je urbana ureditev Raven, ki ga ohranjamo v proračunu in je sestavljen iz petih sklopov. Tretji je medpodjetniški inkubator Koroške in vsi ti trije projekti, ki jih ohranjamo, so ravno tako že podprti z evropskimi sredstvi, s sklepi oziroma z pogodbami z ustreznimi ministrstvi, kot sta so tudi podprta obe črtanje investicij, ki jih nekako z finančnega razloga nismo v stanju oziroma jih ne predlagamo, da jih torej v letošnjem letu izpeljamo. Drugače je sova proračun, kot rečeno, v takšni višini, dobrih 16 milijonov evrov na odhodkovni strani, 16,4. Želeli smo ohranjati večino vseh dejavnosti, indekse porabe, če primerjamo oceno realizacije leta 2014 z predlogom 2015 na indeksu 100, bistvenih postavk nismo zniževali po področjih, najbrž tu je še nekaj rezerve, vendar nismo želeli krniti torej programov športa, kulture, socialnih programov in drugih stvari, tako da lahko rečem, da proračun uživa neko vrsto konsenza med proračunskimi uporabniki, tako med šolami, športnimi zavodi in drugimi svojimi inštitucijami, ki jih občina po zakonu vrtcem, ki jih občina po zakonu seveda mora financirati. Velik del proračuna je tudi sanacija plazov, v višini 660 tisoč evrov predvidevamo sanirati razne plazove, na prihodkovni strani oziroma to država financira za 70 odstotki,
in ukolikor bomo dobili teh 70% po posameznih plazovih, jih bomo seveda tudi izvedli te sanacije. Drugih večjih stvari, mogoče uvodoma, ne bi omenil, v proračunu so manjšega značaja, vendar le seveda proračun, če ima 16 milijonov odhodkov, je ne brši jasno, da ima marsikaj manjšega še vključenega v sam proračun, ampak kot rečeno, sam sem omenil največje stvari, morda tudi na delovanje opreme, komunalne opreme, stanovanske zazdave kotle 3, katere je delni plačilni zamik torej v letošnjo leto in je tudi recimo v večini 507 tisoč evrov v proračunu leta 2015. Zdaj, občinski svet je seveda to pretresel, največ govora je bilo v socialnem področju, zato smo zdaj za to tiskovno konferenco pa tudi za drugo branje proračuna pripravili določene dodatne informacije, ker bi rekel, je bilo očitno, da nismo bili dovolj izčrpni z informacijami. Lahko rečem, da je občina Ravne zagotovo socialno zelo usmerjena, da velik del sredstev namenja sociali, kot je bilo pol na koncu poudarjeno, so da je celoten proračun za področje sociale, kamor spada so da marsikaj, kar znaten in je v višini, da je preberem iz proračuna, 820, oziroma socialno varstvo po glavi 20, 820 tisoč evrov je namenjeno torej celotnem področju sociale, medtem ko v ožjem delu, kar so ljudje bolj deležni, če lahko tako rečem, ne samo inštitucije, je teh sredstev 461 tisoč evrov, ta znesek pa je zrastel iz leta 2009, žal ni bolj časa za pripravo grafov, ampak lahko jih nevrši dostavimo, torej iz 287 v letu 2009 smo zrastli na največjo višino v letu 2015, 461 tisoč evrov, potem pa spada pet kategorij, oziroma šest kategorij, ki so jih deležni neposredno občani, to je na prvem mestu denarna pomoč, potem je to program javnih del, potem je to osnovno zdravstveno zavarovanje, do katerega so upravičeni, potem je to subvencioniranje najemnin, in pa neposredni programi za socialo preko Rdečega križa in Karitasa in teh pet vrst, torej transferov, znaša občini Ravne 461 tisoč evrov. Te občinske denarne nagrade, za katere je sedaj bilo upaženo, da so se, ne nagrade, torej denarne pomoči, da so se znižale 70 tisoč na 52 tisoč evrov, smo žal pogledali tudi druge občine, čeprav ne vem, če je to glih ne bolj primerno, ampak vseeno neko sliko da, in smo ugotovili, da občina Ravne ima tega, kot rečeno, 52 tisoč evrov, občina Dravograd 7 tisoč, Slovenj Gradec 64 tisoč, Prevalje nič, Mežica 6 tisoč, Črna 5 tisoč. Ko smo to delili številom prebivalca, smo ugotovili, da je občina Ravne krepko na prvem mestu med temi šestimi analizirami občinami, dajemo glede na število prebivalcev, vsak prebivalc je lahko deležen tega, če pade v tak položaj. Torej 4,6 evra na prebivalca namenjamo za torej to enkratno denarno socialno pomoč, ki je seveda ena izmed naših oblik pomoči občanom in kot rečeno, to bomo tudi na drugi obravnavi predstavili, da pravzaprav tem tudi prednjačimo na Koroškem zgolj v informiranost, mnenje ima pa vsak svoje o tem. A imate kakve podatke, koliko ste iz teh razdelili pomoči lani? Lani smo jih 69, ocenjujemo, da bomo vse razdelili na 69.991, torej 70 tisoč. Letos bo te pa torej 52. Letos je pa zdaj v prvi rane 52. Koliko ljudi je to približno? To je mogo strokovne službe vprašati, ampak mislim, da gre tudi nekje 150 ljudi to prejema. Po sedanjem pravilniku lahko prejme večkrat na leto in tudi zneski znašajo od 100 do 500 evrov. Tako da je težko zdaj poprečno zračunati, koliko je kdo dobil. No. Ampak to so številke. Prejšnja leta je ostalo neporabljenih, ja. Zdaj, mi točno še ne vemo, mi ocenjujemo realizacijo 2014, jaz sem prebral ceno realizacije, koliko je dejansko realizirano, bo videlo v zaključnem računu, ampak v preteklosti je bil ta znesek v letu 2011, recimo smo na Ravnah imeli te denarne pomoči 100 tisoč evrov, takrat je bila pač gospodarska kriza 20, 93 tisoč in v tistih letih se dejansko ni vse razdelilo. Ko smo bili na 100 tisoč evrov. Ni bilo za lani, to mišljamo. Ne, ni bilo neposredno za lani, namišljamo. A lahko smo vprašali, ko je podžupan pravzaprav pol na koncu vse je rekel, da se za te socialne programe namenja 1,2 milijona, ne 820 tisoč, ali 1,4. Ja, zdaj, na uradu za operativne in splošne zadeve, to jasno vidim z proračuna, je seveda na socialnem področju
820 tisoč evrov, na uradu za razvoj investicije 50 tisoč evrov, kjer je sva dom starejših, teh dodanih 50 tisoč evrov, zdaj, če je to sešteval, potem je še tretji urad. Ne, ni posebej, ni posebej. Tako, tako, tako. Skup v proračunu, če odprejete, na strani, se to berem, no, na strani 46 je 820 tisoč evrov za torej poglavje socialno varstvo namenjenih. Ja, sem on je rekel, da je ena cel zame, da bi mogel vprašati. Ja, jaz sem slišal tudi ja, ampak ne vem, ki je dobo to. Ok, pač. Tako, 820 tisoč evrov in to je zraslo, kot rečeno, iz 419 v letu 2009, potem je šlo na 500, 600, 600, 500, 700, letos pa je v bistvu največ, 820 tisoč. Do zdaj, no, v zadnjem, ne vem, sedmletnem obdobju. Tako da pač vi ocenjujete, da pač namenjate dovolj za te socialne stiske, tudi za šolo narave in to, kar je bilo pač neki očitki, da se ja. Da že tri leta ni se spremenil znesek, višina tega zneska. To ni vključeno v te zneske. Šola v naravi. Poleg teh zneskov, ki sem jaz zdaj naštel, pa če pogledamo na področju šolstva, poleg teh zneskov namenjamo še, to smo ravno dan smeli, šolniki, doplačila za šolo v naravi 11 tisoč, subvencioniranje šolske prehrane 14 tisoč, To so še dodatni zneski, ki jih pa namenjamo šolam in potem šole so da razdelijo ta sredstva učencem. Zato jih nimamo mi zajetih na socijali, ampak na izobraževanju oziroma šolstvu. A bote povečali polka sredstva, za kar je ta sredstva? Ja, zato so pobude svetniku, no, da kljub temu, no, da smo na 820 tisoč povečamo, vsako leto so se skušamo pozitivno odzvati na pobude med prvo in drugo ravnavo in mislim, da toliko rezerve seveda sigurno proračunu je, da se te številke popravijo na vzgor, če so bile take pobude svetnikov. Karitas, pobuda za denarno pomoč je, za Karitas, za Rdeči križ. In to lahko sva dvignemo. Leta 2009 smo imeli recimo to nič. Nismo dali nič tem organizacijama. Če to vredno dvignete za par tisoč? Tako, dvigovali smo z 10 tisoč na 14 tisoč, zdaj smo na 14 tisoč. Je pa sva to področje, kjer lahko delimo, kolikor bi jih dali, bi ljudje vzeli. Ne? Ja, verjetno je omejitev pri tem vaši občinski pomoči, so verjetno neki cenzusi, kdo lahko dobi, a ne? Tam so pogovori med tem, ko bi kar je tam seba Rdeči križ, ni. A ni? Tam je njihova prosta presoja, še pa reče. A ni Rdeči križ tudi nekaj vezi? Niso zavezani javnim kriterijem, javno objavljeni. A ja, smisel, da Rdeči križ. Naši narodni pomoči pa so pravilni. Samo pa kite pri Rdeči križ, lahko dobijo samo. Ja, se mar si kdo imate, kdo je lahko samo enkrat na leto, a? Ta denarna pomoč. Ja. Tako, mi smo dobili do izredne pomoči, takrat še tekno, štečaja preventa, da sem prvo vedel, izredno pomoč, pa zdaj s časom nas družili obi blagajni temi. Zdaj računite v sklop. Toliko, no? Ni pa obročeno, sem socijala. Tako da sem bolj izpostavljena. Koliko so te tri večje investicije, čistilna naprava, pa urbana ureditev, pa inkubator? Ja, zdaj jaz bi pač vam povedal številke v letu 2015, ali cele številke. 2015. V 2015 je čistilna naprava 4,3 milijona evrov, urbana ureditev ravno je 2015 1 milijon evrov, medpodjetniški inkubator, pa je v znesko 250 tisoč evrov. Oziroma komunalno vredito kot je 3 je še visoka, ne, 507 tisoč, plazavi so 660 tisoč skupaj. Kaj pomeni to urbana vredito ravno? Urbana vredito ravno je sestavljena iz petih sklopov. En sklop je ureditev infrastrukture okoli doma telesne kulture, to je od ceste, ki gre proti Čečovju do mimo letnega bazena do gimnazije, tu je projektno rešeno parkirišče na obeh stranih ceste z enim krožiščem in vsega ta celotna preplastitev za zamenjavo celotne fekalne in meteorske kanalizacije. Potem je obnova objekta knjižnice oziroma muzeja ob knjižnici, torej gradu ravne tega trakta, ki je ostal neobnovljen. Potem je uvedba mobilnosti, torej koles, treh postaj koles z kolesi, to, kar ima en par večjih mest v Sloveniji, potem je električna polnilnica za električna vozila, potem je
ureditev 20 ekoloških otokov na Ravnah, potem je ureditev parka z pitnikom in določenimi urbanimi opremami v parku, koši. To vse je v projektu, ki smo ga pol poimenovali Urbana ureditev Raven in ga prijavili na 8. razpis. In bili pri tem, to je tisti razpis, ko smo lovili pač te minute in smo bili tam pol uspešni. No. In mi smo to, v ta urbano ureditev Raven, 1.370.000 je, združili pač vse občinske potrebe, ki so smiselno sodile v celoto. Imeli smo še v prvi fazi dodatno prenovitev kulturnega centra Ravne. Tisti stari del še ni čisto obnovljen, to so nam pol izločili. Teda smo skušali te občinske potrebe zaokrožiti v tem zadnjem 8. razpisu, kajti nova perspektiva ne bi imela več teh zgolj občinskih potez, ampak ne bi imela že vse regijsko združene. Teda to je bil zadnji vlak za občinske stvari. Torej, zdaj samo, če se vrnemo prej na to socialo, pač vi ste tudi preverili in ocenjujete, da pač dovolj namenjate to področje, ste pa pripravljeni zlasti za te karitas in te organizacije še pač primakniti par tisoč evrov glede na potrebe, če sem prav tako, razumela. Tako, mi to nameravamo dvigniti za natančno mošljsko pobude, tudi denarno pomoč lahko dvignemo z 52, ne vem, za 10 tisoč, na 62, okay. Karitasu iz 14 tisoč lahko dvignemo z neko normalno mero, ne vem, na 16 ali 8, 20. Pa mogoče ti kot župana imaš, ne vem, ali prihaja ljudje, ne vem, se vam zdi, da je več stisk, ali se to zdaj čisto ključno odrazilo na sej, tako v občini, mislim, ali se... Po mojem čutku je bilo težje, no. Da zdaj ni najtežje obdobje, če primerjam teh pripravljenih 7 let, je bilo težje obdobje, no. V glavnem pa se ljudje obračajo na stanovanski problemi, ti so v porastu, no, da ljudje pač ne zmorejo plačovati. Če lahko rečem, da je na seznamu za deložacijo med 20 do 30 občanov, vseh teh 20 so rešujemo na nek način, da jim dajemo dolgove na obroke, da tudi nekaj plačamo te obroke, ker moramo pač sva plačati, tako da tu se okvarjamo. Ta problematika je narastla. No. Seveda ta denarna pomoč pa lahko služi za pokritje položnic, ne, najemnine, elektrike in tega, ne. A tu ima stanovansko podjetje? Naša stanovanja upravlja stanovansko podjetje, ona nas je znani, ne vem, da ima ta občan dolga 1000 evrov, nekdo ima 8000, nekdo ima različno, no. Tako, mi redno spremljamo, kdo ima te težave, seveda okviru neke varnosti osebnih podatkov in tega je več, tega, to narašča, no. Za Ravno mislim, da je okrog 12% brezposelnost na zavodu, s tem, da pri programu javnih del vidimo, da pogosto seveda pač zanima, izberemo napačen profil, tudi ni kandidata, vse iz občine Ravne ne. Tako da tu pač ti podatki včasih so taki, da se ti zdi, da bi moglo tam čakati armada 1000 ljudi, ampak v resnici pa nekako ne najdeš tam. No. Zdaj, v ta program javnih del sodi, oziroma program javnih del in tudi te socialnih zadev sodi, torej tudi ta razdelilnica hrane. Kje se bo to pravzaprav? Ja, ta bo delovala v medgeneracijskem centru. Zaenkrat smo šli v prostore medgeneracijskega centra, kjer bi na pobudo te civilne družbe, no, Lions kluba, organizirali logistično torej to razdelevanje. Mi smo najeli javno delavko za to, oziroma bili uspešni na tem razpisu, da bo je zaposlena javna delavka, ki bo skrbela za to. Vsak večer, torej po 8. uri oziroma 7. uri, ko se trgovine zaprejo, bo na voljo so ljudem ta hrana. A to pomeni, ta hrana je s trgovin ali kak? Tako, ja, to je podoben projekt, ko ga ima lajnci več kje. Ja. To so ostanki hrane oziroma ne ostanki hrana, ki... Pred rok že pred iztekom. Ne, hrana, ki ostane vsak dan v trgovinah, ki je ne prodajo, ni to pokvarjena hrana. Ne se vem, smisla, da je blizu roka, da to... Ne. Niti ne. To, kar ostane. Aha. Niti ne rok, po roku. Po roku mislim, da ne bi smeli niti deliti. Niti ne smejo. Ja. To še ni zaživelo, to pripravljamo. Ja, to bo pač tam, za letos. To bo tam, začeli bomo tam, ja. In ne, nama prav za to je pač prihranjen del za to zadužena, da bo to delila. Tako. Kdo pa lahko pride to hrano iskati si, ali je tudi kako, možda, ne vem, se identificira? Tu računamo za Rdeči križ, pa na Karitasno, da bo pač te naslovnike obvestila, da mi tudi javno lahko obvestimo prek kabelske Ravne. Ja, mislim, da mora pred vsak, moraš imeti neko potrdilo, neka to mislim. Mislim, da ne. Mislim, da ne. Mislim, da tu ne zahtevajo formalnih potrdil. Kdo pa zdaj že sodeluje Mercator s tem projektu? Mislim, da so vsi trgovski centri. Tuš, Spar, Mercator. Aha, si. Ta veliki vsi, ja. Super.
Tu bomo začeli, pa bomo pa videli, no, ker tudi s to igraco to... No, jaz sem prvo mislila, da je to javna kuhinja, zato sem se bolj natančno vprašala, da bi obroke ne videla, kaj ne. Ne, to idejo smo mi lani prijeli, imamo enkrat na leto posvetovanje z 16 društvi, ki se ukvarjajo na področju socialne, zdravstva in humanitarne dejavnosti. Ena izmed ideje je bila tudi javna kuhna. Najbližji primer prakse je Velenje. Občina Velenje to ima prav organizirano kot jedilnico, kamor se sva pripelje hrana. To pomeni, da ljudem zagotoviš na tiste mesto, sva, da dobijo topov obrok. Zdaj, toliko potrebe pri nas menda ni, no, da bi to šli v to in razmišljamo o bonih, o nekih javnih bonih, kjer bi ljudje, seveda, tu pa bi bil nek filter, kdo je upravičen do tega bona, te bone prijeli, jih, po analogiji študentskih bonov, no, jih lahko uveljavili več izbrani ponudniku hrane in potem bi mi tismo ponudniku plačali obroke. No. Na tem delamo, ponudniki bi so na javnem razpisu izbrani, dobro bi želel, bi sodeloval, in bi mogoče to obliko naravno začeli, ne, da organiziramo za nek prostor, kar bi ljudje hodili jesti. Mogoče celo boljši, ja. Ker pol noben ne ve, kdo je, pa ni, ne, če kriš klični kuječ, ali naš bon ali plačo se, se noben ne zazame, a ne? Ja, pa, drugi gosti ne vidijo, tako, tako. To so verjetno za socialno ogrožene, pač. Tako, to bi pa svoje na občinski upravi imeli nek postopek, ali pa, da je nek cenzus, no, da ne bi zahodili, pač vsi jesti. To razmišljamo, no. Med tem, ko večja mesta imajo javne kuhne, no. Ljubljana, Maribor. Ok, ma še kaj glede proračuna? Ne predvidim, ne... Ja. Ja, zdaj, mi se še uradno svoje nismo odpovedali, ker bi rekel, tako je nekdo napisal, no, je bil to nek izziv dan, oziroma povabilo svetnikom na javno se opredelijo, mislim, da se ni razbral, ne vem, se kdo, no, torej nobeden, opredelil. Strokovno javno, seveda, v dialogu strokovno javno, to pomeni z muzealci, smo, oni si želijo, seveda, da projekt ostaja. Mislim, da se v mestnem času obrnali tudi na železarno, oziroma sva podjetje Metal, če bi oni prispevali znatni del teh sredstev, potem lahko mi do druge obravnave morda to še vključimo. No. Ja, mi pričakujemo, da bi bilo to nad polovico, kar potrebuje občina. No. Recimo, da si... Ja, s tem, da ni samo 375. V bistvu je kalkulacija taka, da svoj 375 je potrebno v letu 2015, potem pa svoj to ni upremljeno, potem prija do neke vrste tudi dodatnih del po navadi in recimo dodatnih 200 tisoč. Torej, če bi od teh že znanih potrebnih 375 pa dodatnih 200, recimo nekje okoli polovice prispeval gospodarstvo, bi mi resno razmislili, da vrnemo torej, to investicijo v drugo obravnavo in v tem času bomo to ugotovili. Smo jim predstavili projekt oziroma vse ga poznajo. Drugač pa seveda obžalujemo to dejstvo, no, da prvič v zgodovini, no, prvič v, odkar je Evropska unija, no, zavračamo projekt, ki je že odobren z evropskimi sredstvi, ampak žal, glede na to, da smo 500 tisoč zgubili pri sistemskem viru dohodkov, grožna je za drugo polovico leta, da bo poprečnina še padla, ne, dvomim, da bi našli odhodke, ker, katere odhodke nam bojo prišparali, ker bi potem svoj pomenil to, da pade standard ljudem v šolskih prevozih ali pa kje, tako da so da moramo biti pripravljeni na še malo slabše čase za občine. Poleg tega napoveduje davk na promet nepremičnin, davk na nepremičnine, kar bo za občine ravno tudi izpad prihodkov tega NUSZ-ja. Zadolženi smo kot rešeno za višine 4 milijonov evrov in zato so da smo nekako ocenili, da je treba nekje malo na zavoro potegniti. Občina ima mejo 8% glede na primerno porabo preteklega leta, no, in pol je svoja odvisna od ročnosti zadolžitve, če se zadolžiš za 3 leta, so da je tist kredit hitro obrok, tako da mi še imamo, bi rekel, neke rezerve in glede na ročnost je to težko odgovoriti, no, ker so občine v Sloveniji zadolžene po 1000 evrov na prebivalca, da se izračunite, mi imamo 11.000 prebivalcev, če bi šli na 11 milijonov, da smo na 4, z ustrezno ročnostjo, oziroma poprečen dolg slovenskih občin je 440 evrov, mi smo na 367, to je mislim, da neki rezerve je še, no, z ustreznim reprogramiranjem zdajšnjih obveznosti. Zanimivo je res pa, da noben, prav noben svetnik ni izrazil, noben razprave, razen Milana Škafrija, ki je samo za športno dvorano pač povedal. No, na odborih so svetniki, oziroma na odborih so člani odborov, ki niso svetniki, no, razpravljali. Na seji noben ni razpravljali. Na seji pa res noben ni... Res sem pričakovala, da bo vsej kdo kaj rekel. No. O štauhariji, ne,
ker je župan pravzaprav tudi povedal, da ni prepuščen, pa noben ima razprave, prav noben. Ja, veliko evropskega. Ne, ne, 375 evrov. Za štaharijo? Ja, 925 je odobrenega ja, sklepa. Noben ni to, to je, to je veliko, ja. Izpostavo. Da, a metal pa še vrni, ni kaj? Krbi, če bi bilo. Mislim, da se stali pred prejšnji teden z njimi, no, ni še odgovora, ampak pozitivno so naklonjeni, sem odločili se, koliko lahko dajo. No. Zdaj so, če, če bi dobrili 10.000 evrov, to ni, ni spremembe, ne, nič ne pomaga po domače. Ja. Samo lahko povem tudi te, ko zdaj sedimo po novem, a ne, skor vsak svetnik je čez naje zdarjo padel, no, mislim, ne vem. Kaj nisi čul? Da skor vsak svetnik je tam čez naje noge se spotikal, ko tek sedimo zdaj, ne. Božje bi bila tam ostane, no, ne vem. Zakaj niso tam sedeli? Ja, ker ni bilo stolo. Aha. Ne, in pol veš, ko tu sedijo, ne, mi zadaj, ne, tam je bolj osko kot tu, ne. Tu še nekaj ne, tam bi mogli sedeti svoj. In pa smo sedeli zadaj, vsako je vstal, vsakemu smo noga mikali, kjer ni gleda, ne, so starejši, ne, je problem, ne. Okej, okay, to upoštevali. Res je bilo nerodno, ne, mislim. Smo se res drug drugemu konstantno umikali, ne. Lahko kjer je pač res tako. Odgovor ta, da bomo pač prihodnje poskušali to investicijo izvesti. Zdaj, ta finančna konstrukcija je relativno neugodna, no. Evropa nam je dala 70% plus DDV naš, tako da so da ni je velik odstotek primerjaj z drugimi investicijami, ki so imeli večje, večje odstotke. Kako je pa možnost? Ja, so nov razpis, pred novim razpisom bomo so enaki, pred vsemi občinami, to, da bi zdaj zavrnali, nas ne postavila v slabši položaj, no. Kak, če bojo ti razpisi, pa ne vemo, ne, če bojo državna ministrstva to razpisovala, ampak mislim, da pred letom 2016 ne bo razpisal, no. 2017 si bomo mi to malo finančno že mogoče pomogli, 2018, da vrnemo to investicijo, drugače pa sva z manjšimi potezami, pa sva še naprej urejamo to zbirko, oziroma to našo dediščino, to ni dvoma, no. Zdaj pa, no, vsi imamo vedno vprašanje, glede ministerijskega velica verjetno še nič ni novega, čeprav je bilo napovedano, da ne bi bilo na januarski ali februarski seji, ne bi svet o tem vločal. Ja, za rimski velic ni še kaj novega, tudi v proračunu ga ni, kaj ti nameravamo sva izvesti proračunsko neutralno operacijo, oziroma za rebalansom proračuna vključiti, če bo potrebno, isti znesek na prihodkovni pa odhodkovni strani, če bi se nov kupec to želel. Novo je to, da se pač kupci zdaj spet na občino obračajo z ustrezno previdnostjo, no, pa z ustreznim dogovorom ali pa če rečem soglasjem lastnika in pojasnjujemo, da lahko pač so odkupijo, vkolikor bodo dali zaveze za obnovo. Te zaveze bo najbrž milejše strani občine, ker vidimo so, da smo neuspešni od leta 2009, pri iskanju investitorja oziroma potem so tudi upravljavca tega objekta. Tako da za zdaj še nismo dali v proračun, delamo pa na tem, med tem, ko se tudi same odločitve še ni. No, ampak, ja, ustavilo se je na točki listin. No. Mi smo rekli, da naj lastnik pač predloži listine, koliko stroškov je dejansko imel, ker bi smo se pogajali okoli kazni, ki bi oplačal denarne kazni, medtem ko zavrača svojo celotno kazen, da bi vrnil rimski brez vračila kupnine in tam tu se je ostavilo za tem trenutku. Ampak za samo tožbo, za scenarij, da se svoja tožimo, da želimo, pa svoja ni še prepozno. Torej on zdaj zavrača, da bi vrnil rimskega plus obresti in zdaj vi razmišljate, da za koliko bi mu to obresti? Ne, on bi vrnil rimskega minus vložek, a ne? Tako, pa dob kupnino. Mm-hmm. Zdaj smo nekje na dobrih 40.000 evri, no. Recimo, nekje, ampak smo rekli, zdaj pa ne listi ne prinese in tu se je začasno ostavilo. Kravne plače, komunalni prispevek, projekte, denarno kazno štejemo. Je to bi odšteli, ja, ustrezno mesečno bi odšteli, ja. To se tudi on strinja, ja, da denarno kazno v smislu 12 krat, koliko je tistih znesek bil, 8.000 bi nam plačeno. V tem smislu, no, da... Tako, to smer gre pogovor, no. Ni pa še dogovor. Ni še dogovor. Kateri projekt pa občin razmišlja, da bi se v vzhodni finančni perspektivi prijavila, recimo večje? Ja, zdaj mi imamo so, da v regionalnem razvojnem programu teh projektov čez 30. Koroška regija že ima regionalni razvojni program potrjen, mi smo tu navedli marsikatero svojo željo. Od večjih so pred nami trije, so tudi z projektne dokumentacije v tem proračunu. Nedvomno je tu seveda dom starejših na Ravnah, je tudi del regionalnega razvojnega programa in pa del projektne dokumentacije 2015. leta.
če od gradnja govorim, no potem je tu večnamenska dvorana Kotlje, ki je sicer manjšega značaja, vendar je tudi projektna dokumentacija 2015 in jo bomo skušali tudi z evropskimi sredstvi sofinancirati. In pa potem tretji je gasilski center Ravne oziroma gasilska infrastruktura, center zaščite in reševanja, ki pa imamo nekoliko manj teh sredstev v proračunu, vendar je tudi v naših načrtih. Poleg tega pa seveda v RRP-ju najdete, kot rečeno, preko 20 naših nekih investicijskih namer v prihodnosti, ne zgolj v do 2020, ampak seveda tudi naprej, kam bo tudi spada rimski vrelec, vkolikor bi po enem scenariju seveda bil javn. Ampak glede tistih sredstev se še skoraj nič ne ve. No. Zdaj, ko bo vlada prišla marca na Koroško, bomo se skušali čim več zvedeti, no, ali bo Koroška imela odrezan kolač teh evropskih sredstev, ali bo treba za vse pač delati prijave v Ljubljano, tu se mora pa oni odločiti. No. Možnosti pa imajo različne. To je glede proračuna, oziroma no, še druge stvari. Naslednja točka dnevnega reda je bil predlog odloka o občinskem prostorskem, podrobnem prostorskem načrtu za območje Koroški Selovec, nič ena območje počitniških hiš. Ta odlok je občinski svet sprejel v dveh, v združeni prvi in drugi obravnavi in torej določil namensko rabo, podrobno namensko rabo stavbnih zemljišč na Koroškem Selovcu, kot izvedeno dejanje že stavbnih zemljišč v občinskem prostorskem načrtu OPN-ju iz torej, spomladi 2013. Leta. To je bilo sprejeto, če imate kaj glede tega. Potem se je občinski svet seznanil z dvema poročiloma, poročilo o aktivnostih pri projektu starosti prijazna občina ter občina po meri invalidov. V skladu z obema listinama seveda je najvišji organ odločanja dolžen enkrat na leto biti obveščen, se seznanil s tem dvema poročiloma, podati pripombe in je to dejansko naša zaveza, da poročamo seveda strokovne službe in župan o tem, kaj se je na teh projektih dogajalo v koledarskem letu. Se seznanil s tema poročiloma, potem smo določili tudi novo ekonomsko ceno programa v vrtcu pod naslednjo točko dnevnega reda, kjer je cena za eno starostno skupino narasla, za dve starostne skupini pa se je znižala, v skladu seveda z normativi, ki jih pravzaprav določa država in sistemizacijo delovnih mest, ki so da glede na normative, potem pripravi vrtec, tako da je bilo to tudi sprejeto. In so nove cene vrtca od 1.3., torej 2015 v veljavi. Potem smo imeli soglas imenovanje občinske volilne komisije, za prihodno obdobje se z zamikom, ker so bile na Dobrjah izvedene dodatne volitve, torej imenovala nova občinska volilna komisija in pa občinski svet je dal soglasje direktorici Centra za socialno delo pri kandidaturi za torej, nov mandat direktorice. Ja, tu se ne dogaja kaj. Tu je sva še vedno zasebni lasti. Občina je tu svojo nalogo upravila, lastnik ni obnovil dvorca, ne zunanjosti, ne notranjosti, ne zgradil stanovanj. Tako da zdaj teče pač razgovori o to, kako ukrepati. Tu je ključna odločitev, ali želimo imeti dvorec v lasti. Še v zadnjem obdobju je lastnik bi pristal na to kazen, no, ki je tudi zapisano v pogodbi, da nam da dvorec in tudi plača nekaj denarne kazni, ne toliko, kot smo zapisali, no, ker se dokazuje, da mu je Zavod za varstvo kulturne dediščine vendar le onemogočal gradnjo takega obsega stanovanj, kot je napisano v pogodbi. Vendar tu manjka ta odločitev, no, ali želimo dvorec v javno last, torej da postane naš občinski ali ne, in od tega je potem odvisno odgovor. No, in tega odgovora še nismo našli, oziroma očitno, če se nič ne premakne, je trenutni odgovor, da ga ne želimo v tem trenutku pač v javno last, ker vemo, da je to finančno breme. Po več razmislekih v vsebinah jih še nismo našli, kaj bi lahko bile javne vsebine tu, tako da je zato nek status quo za javorniški grad. A pa bo se kaj uredilo? Tam se so tu cvetniki pozarili na neurejeno okolico. Ja, mi tu načutujemo zdaj ograjo, no. Sicer se malo čudno čuje, da bomo ogradili zasebno lastnino, vendar bomo ogradili javorniške prebivalce od zasebne lastnine in skušali so zagotoviti varnost tule oziroma so zmanjšati to, ta vandalizem oziroma to nezaželjeno druženje mladine. To bomo storili v spomladnih mesecih, denar proračuna za to je,
Seveda v dogovoru z lastnikom, ki je to vendar. To ni malo, pa na to vse zagradite. Ne stane glih malo, no. Ja, zdaj ograja bi stala okrog 5000 evrov, ne, ampak bi bila tudi kaj druge potem uporabna, no, ograja okoli dvorca, ker stanovalci so opazili, ko se je dvorc obnavljal, nekaj je bilo obnovljenega oziroma odpravljale so se nepravilnosti. Ko je bila gradbena ograja, okrog so bili zadovoljni ljudje. No. Te, Aha, se manj so se zbili. Te niso preplezali ograje, ker je bila to taka iz teh armaturnih mrež. Aha. In se mladina ni odločala to pač čez pleza. Tam popiva, ne, po domače se. Ja, Vlaše tam je, pač. Ši se javni red in mir, no, pa so tako rečeno nezaželjene aktivnosti. No. Kdo pa je lastnik zdaj? Pa ste še vedno isti? A Miller? Zdaj lastnik je zasebnik ta... Peš, Milo. Miller. Branko. Mehanizacija Miller. Ja. Oziroma en Andrej Uršnik iz Slovengradca. Ja, no. Dva lastnika sta. In tudi ta dva mata podpisana pogodba z občino. On je odstopil, Šuler, ne? To je bilo že pred časom, no, ampak jaz mislim, da zdaj nisem natančno gledal zemljiške knjige. Pešle, mislim, da je en lastnik, da je ponovim, en lastnik, samo Miller, Andrej mislim. Uršnik, ne, A, ne Uršnik. Miller, Uršnik. A da samo on še. Ja, s tem, da je hipoteka banke, menda gor no, na tej nepremičnini, da je težko zdaj v tem trenutku tukaj uresničiti. Ja, to je pa kar tu zrovn tega se drži, nadaljna faza se drži zrovn podjetniški, med podjetniški inkubator dvojke, v tem elo, bo še ena zgrajena enota. Te da zgleda, da bo pač še dolgo propadalo tam, da še ne bo nično. Ja, on je še grad. Ja. Pa kar naprej se je to lastništvo neka preliva, pa zliva, ja, pa trije so, pa sta dva, pa spet eden, pa spet dva, pa trije. Ne, zdaj te čiste knino. Odstopali so, v bistvu, bili so štirje. Pa... So bil je eden, bili so štirje, bila sta dva, zdaj pa eden. Ja, ampak ja, no, so vedno isti. Tako je pa bilo. Vedno ste isti, pravzaprav, ne? Ne, se menjajo tudi. A, je, se menjajo. A niso bili tu? Miller, Pešl, Šuler, Uršek. Kak pa je ta dogovor z občino? Dogovor je bil tak, da občina okolico dvorca izame iz spomeniškega varstva, če lahko domače rečem, in ker je izeta iz tega odloka o varstvu kulturne dediščine, lahko oni tam zgradijo 8000 kvadratnih metrov blokov. In ko bojo to zgradili, bodo občini predali brezplačno dvorec, oziroma ne, ne bojo naredili nič, bojo to naredili. In bojo obnovili dvorec od zuna in znotraj. In če oni ne obnovijo dvorca, no, to je bilo to. To je bila osnovna logika zgodbe, da mi torej dvignemo ta režim varovanja okolice dvorca, samega dvorca ne, tudi mi ne bili za to. In ker oni zaradi te naše poteze lahko okolici zgradijo stanovanja, obnovijo še dvorec in vse obdržijo. Če pa to ne storijo, torej ne obnovijo nove dvorca ali ne, notranjosti ali zunanjosti, pa so občini dolžni plačani kazen. Plus dat dvorec občini. Plus dat dvorec občini. Tako, z dvorcek ni problem, tudi ga bi vsak dal, ne. No in oni si zanili nič, ampak so pol navedli, sva, da kljub tem, da smo mi omaknjeli iz odloka to okolico, je res ta okolica ostala v registru kulturne dediščine. Minister ni hotel dvigniti te in so oni imeli sva težave projektirati, je bil ZVKD še vedno soglasodajalec. In torej niso mogli zgraditi 8000, oni so pol pristali na nekih 4000, so se z njimi uskladili. Pa pol je prišla, pa kriza, ni bilo nič. Njim ni šlo skozi v takem obsegu še obnovi dvorca zunanjosti pa notranjosti. Torej, to je občina igrala samo to vlogo, da je iz odloka omaknala okolico, ampak v bistvu pa s to potezo nismo omaknali zavoda. Zavod je ostal, kljub temu, da smo mi mislili, da bo pač sedaj, če bomo mi to iz odloka vzeli. Je stvar sedaj neizvedljiva, v smislu sedaj dražje obnove. No. In sedaj se ekonomika nim očitno ni šla, no, še za obnovo dvorca. Pol manj stanovanj, zahtevna je obnova dvorca, no? Že sam konzervatorski program je 20000 evrov. Razne, en objekt se je zrušil, no? Takrat se je gospodarsko poslopje, ja, konjušnica, mislim, davnih časi konjušnica se je zrušila. Ja. Tam je zrak plato, ker cela kvadratura ni mala, no? Cela kvadratura, ker imamo je, da je še malo dlje od dvorca, zad je pa 9000 kvadratov. Medtem, ko sam dvorček ima 300 kvadratov. Tudi pravzaprav tam zdaj ostala, niti ni lokacija za dom starostnikov, pač ni aktualno tam, nič več. Je, ker ni naša zemljišče. Ja. Mi smo predali, nima menjavo, no, da menjamo za... No, za 8000 stanovanji bi se že išlo, pol še tist mali dvorec obnoviti, to res ne bi bilo kaj tako. Tek je bilo mišljeno. Ja. Dobrih časih. Sem to je bilo tistih časih, ko so banke brez razmisla, ko so da delile denar. No. Sam pa tudi 8000 stanovanj. Kvadratov stanovanj, to bi tudi težko prodali naravno. To je bilo ene 200 stanovanj, recimo. Ja. To bi težko prodali naravno. To bi še v Velenju težko prodali. Ja, tukaj je bilo to mišljeno. Da nekaj bi držijo, nekaj bi bilo varovanih stanovanj, oziroma kako bi pa delali. To je tako malo iluzorni načrt.
Mislim, samo še... vi imate pa skos neke take pogodbe, ja. Da pol vam vsi tišijo, če te propadle dvorce, ja, nazaj ja. Kazensko, vi jih pa nočete vzeti. Ja, mi imamo tu neko izkušnjo, ki ni najbolj obrodila sadov, no, da se mi, bi rekel, upletamo v zasebni sektor, no, ja. Da mi upletamo in tu se očitno ja. Na tak način v tem okolju ne izide. No, ja. Očitno to ne gre. Ja. Hvala za udeležbo na tiskovni konferenci.